Tumina je igra, ki me je peljala v čase Spartakusa in Gladiatorja in legendarnih gladiatorskih bojev iz antičnih časov. Spomin na krvav pesek, moje gladiatorje, ki umirajo v areni in veliko zgrešenih priložnosti bi kar dobro opisali celotno situacijo. Gre namreč za simulacijo vodenja gladiatorske šole Ludosa in nas postavi v skrbnika oziroma lanisto, torej lastnika te gladiatorske šole. Naš cilj je iz navadnih softičev narediti resne gladiatorje. Sama igra je zelo zanimiva, lepo se igra. To gladiatorska šola, na začetku prejmemo 3 gladiatorje in njihovo število kasneje raste z zmagami, oziroma če nam ne gre dobro in izgubljamo število pada, se umirajo. Najprej je potrebno poskrbeti za same pokoje za trening gladiatorjev in zato imamo doktore. Doktore je vaditelj, res priporočam, da na začetku obkljukate, da gladiatorje trenira on namesto vas. Saj boste na sprotnem primeru dihali na škrge, ker ko imate v Ludosu 15 gladiatorjev, je zadeva res neznosna. Če morate sami vsakih 5 sekund na vsakem gladiatorju pritiskati gumbek train oziroma trenire in ga preganjati po terenu. Ob doktorju, ki ob tem odklepa tudi razne nove tehnike boja in jih podaja naprej gladiatorjem, lahko najamemo tudi arhitekta, kmetovalce, ne vem, čistilce, ekologe in podobne oziroma pomočnike, ki pač dajo našemu ludosu prednost pred drugimi ludosi. Sami gladiatorji imajo določene predispozicije, katerimi pridejo v ludos. Nekatere, kot so mečevanje, obramba, napad, moč, se da izboljšati, medtem ko agresija, recimo defenzivnost in izmikanje oziroma niti ne. To je prirojeno in glede na te spodnje 3, ki sem jih omenil, je potrebno gladiatorja uvrstiti v pravilno kategorijo. Namreč na voljo so 3 kategorije. Bojevnik z mrežo in 3 zobom, potem druga kategorija je pač standardni bojevnik s ščitom in mečem, tretja bojevnik z 2 mečema. Ta naj bi delal največjo škodo in z zweihänderom oziroma dvoročnim mečem je tudi zdela. Vendar pravi gladiatorskih bojev ne bi bilo brez legata in magistrata, ki vsake toliko dni organizirata dvoboje. Zdaj, od našega odnosa z njima je odvisno, v kakšne dvoboje nas bo ta pošiljala in od nagrade, ki jo bo naši gladiatori prijeli za zmago. Torej, če se z njima slabo razumete, vas bo ta pošiljala v res hude boje v zameno za majhno plačilo. Kolikor pa ste z njima v dobrih odnosih, pa bo vsa zadeva dosti lažja. Vsake toliko se zgodijo, bi lahko rekel, igra nam bo predstavila dogodek in izbiro bomo imeli 4 možnosti, kako naj reagira naš lanista. In potem, če je možnost, ki je izbrana pravilna, dobimo določene bonuse. Če izberemo napačno možnost, lahko pademo v spor z legatom ali magistratom. Glavni cilj igre je v enem letu našo gladiatorsko šolo spraviti na prvenstvo v Rimu, zato pa bomo morali premagati pač šampione iz drugih regij, vsaj 3 izmed 9. To ni bog ve kako težko, ampak potrebno bo imeti kar izurjene gladiator. Ampak v nasprotju s pričakovanji v bojih sami ne sodelujemo, torej sami lahko sicer upravljamo gladiatorja, če z doktorjem tlenemo tisto možnost, drugače pa bo boje imel preko AI in vkolikor naš gladiator doseže spodoben AI oziroma autoupravljanje, bo tudi računalnik pristno oziroma dobro opravil svoje delo. Ampak ne tako dobro kot vešči igralec, to pa sigurno. Kaj pa slabosti igre, se najbolj sprašujete? Ja, kot vsaka igra, tudi tukaj ni prišlo do sprememb. Največja pomankljivost igre, ki jo očitam, je pomankanje shranjevanja pozicij, torej to sploh ne obstaja. Ko igro zaprete, morate začeti znova. Drugače, sama igralna seanca traja 2 do 3 ure, tako da to res ni pretirano, ampak vseeno bi bila to res zaželena možnost. Potem druga slabost so samo 3 različne klase gladiatorjev, kot se že omenil.
pogrešam recimo kakšnega borca proti zverem, tudi z zvermi se drugače lahko borite v areni, pa kakega borca z, recimo brez orožji in podobne stvari, kar bo razvijalec morda dodal v prihodnosti. Drugače sama igra deluje dobro tudi na šipkejših sistemih po zaslugi pikselkaste grafike, ki je res nezahtevna. Sam sem brez zatikanja igro igral na i7-4790 in AMD-7950 ob solidni grafiki oziroma gledljivi grafiki je zelo dobra glasbena podlaga, ki je vsaj na začetku res super, vendar po 2-3 urah se napišče začne ponavljati, ampak drugače nijem nobene zamere oziroma samo pohvale za glasbo. Zelo drugače me zelo spominja na glasbo iz igre Pit People, link do katere si lahko ogledate, ne vem, smo naložili tudi video posnetek. Sam igri dajem oceno 7, gre za inovativno igro, ki trpi zaradi pomankanja raznolikosti in ponavljajočih se poskusov, ki bodo tvojeni na propad. Igro priporočam za ceno 10 evrov, če ste ljubitelji sveta gladiatorstva, v nasprotnem primeru pa jo lahko mirne vesti spregledate. Hvala vam za ogled, v kolikor vam je bil video posnetek všeč, delite to v komentarjih in se lepo imejte. Se vidimo v prihodnje, do takrat pa naslednjič.